Ti je na otok za lovami obdani, današnjih dneh Božjo pot Marije. Dnu zad stoje snežiko velikani, polja, ki spresne sprostile potije. Ti kaže Bleški grad na levi strani, na desni Griček se za Gričem skrije. Dežela Kranjska nima lepšega kraja, kot je zakoljšno ta podoba raja. Tam včasih Črtomira na otoki, podoba boginje je stala žive, ki so zročeni mladenče v stoki, ki so ji, ve, dekleta ljubeznive. Zročeni vaši smehi, vaši joki, orožja, ki so nam nepremagljive. Tam boginje vežo Saroslav in lepa njegova hči odpira in zaklepa. Hči Bogomila, lepa kot devica, sovečo hero je bila v obidi, nedolžnost nema ji oči in lica, lepote svoje sama le ne vidi. Priliznjena mladenčev govorica je ne napihne, ji srca ne spridi. Sponila komej je 16 leto, srce mlado ni za nobenega vneto. Darijo pravit, bogni ponavadi, prinese Črtomira lahka ladja. Od tega, kar raste pri njega gradi, od čede, žita in novine sadja. Ko z njimi bliža se devici mladi, zadenega, ko se narmen nadja, iz nje oči srce ljubezni strela, plamen neugasljiv je v njemu unela.